Снежная торга. Dobar dan. V današnji oddaji nas čakajo ljubezenska in duhovna lirika Vittorie Colonna v knjigi Soneti, ne le vohunska zgodba v satiri Iztoka Osojnika Vohun in monografija Milana Buffona o nekoč največji slovenski urbani skupnosti Tržaški Slovenci. Recenzije so napisali Majda Travnik-Vode, Veronika Šoster in Iztok Ilih. Italijanska renesančna pesnica Vittoria Colonna je bila ena najpomembnejših pesnic v 16. stoletju, a pri nas dolgo praktično neznana, objavljena le s 6 pesmimi v antologiji Italijanska lirika. Vrzel zapolnjuje obsežna dvojezična knjiga Soneti, ki jo je v prevodu Alojza Gradnika, Braneta Senegačnika in Mateja Vanjerja izdala založba Družina. V njeno poezijo se je poglobila Majda Travnik-Vode. Razkošna dvojezična izdaja sonetov velike italijanske renesančne pesnice Vittorie Colonna, ki je izšla zgolj 2 leti po izidu integralnega prevoda Petrarkovega Canzoniera, na svoje vrste način potrjuje, da zgodovinski dialog z veliko poezijo ni nikoli zaključen. Posredno pa tudi, da še danes nista mrtva ne sonet, ne petrarkizem. Če so provansalski trubaduri, Petrarka in njegovi posnemovalci, petrarkisti, odločilno vplivali na naš način doživljanja in ubesedovanja ljubezenskega čustva s povzdigovanjem ljubljene osebe, njene lepote in kreposti, ter z opisovanjem omahovanja za ljubljenca med trpljenjem in blaženostjo, se ne zdi nič manj očitno dejstvo, da se je evropski način čustvovanja od nekdaj najbolj organsko pretakal skozi sonet. Na temeljno zaznamovanost evropske lirike sonetno formo in njeno neminljivost pri nas najbolj ustrajno opozarja poznavalec in tudi sam mojster soneta Boris A. Novak. V monografiji Sonet iz leta 2004 je izrisal teorijo in zgodovino te pesniške oblike in podal ugotovitev, da je sonet od svojega nastanka v 13. stoletju vse do danes nedvomno krona evropske poezije. Zdi se, da je podobno zavedanje o moči soneta prevevalo tudi dobo, v kateri je ustvarjala Vittoria Colonna, saj je samo v 16. stoletju nastalo na 100 tisoče petrarkističnih sonetov. Čeprav se tudi njeni soneti ne motivno, ne oblikovno niso izognili Petrarkovemu vplivu, Vittorio Colonna od nepregledne množice Petrarkovih epigonov ločujeta nenavadno močan avtorski pečat in avtentičnost eksistencialne izkušnje vtisnjene v sonetno formo. Čisti in iskreni glas pesničinega lirskega jaza presune in očara, takoj na začetku. Na tisti dan, ko mi v srce vstopila, je ljubljena podoba, kot da imela bo mnogo let v dragi dom žarela. Je človek, je božanstvo, sem dvomila. In v enem hipu duša podarila ji sladko je svobodo, zagorela v pozavi sebe je tedaj vesela, za zmeraj njeni volji se uklonila. V teh verzih lahko jasno opazujemo, kako k učinku neposredne izpovednosti, s katerim se pesnica v hipu približa sodobnemu bralcu, pripomore stroga sonetna forma, ki pesničin navdih brzda in mu preprečuje, da močna čustva, ki generirajo njene verze v času, ko je pesniško otroštvo čustev že davno minilo, nikoli ne zdrsnejo v patos, kliše, pozo ali zgolj artizem, ampak gre ves čas skrajno zares. Osrednje čustveno gibalo, okrog katerega so začeli nastajati soneti Vittorie Colonna, pesnice, ki je pisala približno 25 let, pa ni toliko bivanska groza kot skorajda neutolažljiva žalost zaradi izgube ljubljenega moža. Pesnica je namreč začela pisati ljubezensko liriko, ki pozneje sublimira v zvišeno duhovno poezijo šele po soprogovi smrti. Vittoria Colonna se je rodila v plemiški družini blizu Rima in njena poroka s Ferrantejem Davalosom, peskarskim markizom, je bila dogovorjena že v otroštvu.
Poročila sta se, ko je bilo Vittoriji 19 let. Njen mož je služil kot visoki častnik v Habsburški vojski v okviru svetega rimskega cesarstva in je umrl leta 1525 za posledicami ran sicer zmagovite bitke pri Paviji, v kateri so Habsburžani pridobili nadzor nad severno Italijo. Vittoria je nato kot vdova, njene pesmi so znane tudi kot vdovske pesmi, večinoma živela po samostanih, vendar se ni nikoli zaobljubila. Bila je naklonjena reformacijskim gibanjem, ki so se hitro širila po Evropi, obiskovala je na primer krožek spiritualov. Umrla je leta 1547, ko so se že razplamtila proti reformacijska preganjanja. Ravno tega leta se je moral v izgnanstvo umakniti Primož Trubar. Vittoria Colonna kot umetnica ni bila ambiciozna kot njen veliki predhodnik Petrarka in je svoje delo le nerada posredovala javnosti. Ena redkih izjem je rokopisna zbirka 103 duhovnih sonetov, ki jih je osebno podarila Michelangelu Buonarrotiju. Z njim jo je povezovalo tesno prijateljstvo in tudi on je posvetil več sonetov. Kljub takšni drži in odmaknjenemu življenju je pesnica že za življenja široko zaslovela, iz njene korespondence pa je razvidno, da si je dopisovala številnimi najvplivnejšimi osebnostmi svojega časa, pridigari, literati in slikari. Nekaj časa je bil njen mentor Pietro Bembo najvišja jezikoslovna in literarna avtoriteta takratnega časa. Ludovico Ariosto pa je v svojem epu Besneči Orlando o njenem pesništvu zapisal slog mili, ki ne zmorem ga preseči. Opus Vittorie Colonna je ohranjen v 60 rokopisih, poleg tega so dosedaj odkrili tudi 22 tiskanih izdaj z njenimi pesmimi, objavljenih pred letom 1547. Za pesničinim hrbtom pa je na dvorih in v pesniških in učenjaških krogih od Italije do Francije krožilo še na desetine neautoriziranih rokopisnih zbirk. V Sloveniji smo veliko pesnico prvič spoznali leta 1940, ko je Alojz Gradnik za antologijo Italijanska lirika prevedel 6 njenih sonetov in ti so kot poklon Gradnikovi neminljivi prevajalski veščini vključeni tudi v pričujoči izbor. Knjiga skupno prinaša 112 sonetov, kar je približno četrtina pesničinega opusa. Soneti so razdeljeni v 3 tematske sklope – ljubezenski verzi, duhovni verzi in epistolarni verzi. Poleg tega izbora spremljata tudi poglobljena biografska in literarno-teoretična študija profesorice Patricije Farinelli in zanimivo daljše razmišljanje Braneta Senegačnika o temeljnih izzivih prevajanja pesniških besedil. Vittoria Colonna, ki se je pesniško izoblikovala v živahnem okolju neapeljskega petrarkizma, je po tematskem obratu od ljubezenske lirike k duhovni poeziji, ki se je zgodil okrog leta 1536, obveljala za začetnico nabožne poezije pisane v petrarkistični tradiciji. Patricija Farinelli ob tem piše, da je pesnica od poveličevanja moževe osebe in smrti prešla k poveličevanju Kristusa in odrešenskega pomena njegove smrti. Oba tematska loka se pretresljivo stikata v motivu sonca. V ljubezenskih pesmih je sonce, pisano z malo začetnico, najpogostejša prispodoba za ljubljenega. V duhovni poeziji pa pesnica kot sonce z veliko začetnico imenuje Kristusa v vlogi tolažnika in odrešenika. Vendar lahko iz vsebinske dramaturgije duhovnih pesmi razberemo, da pot od enega k drugemu soncu nikakor ni bila lahka in tudi pozneje njena sicer iskrena in živa vera niha med občuti popolnega zaupanja, milosti, vere v posmrtno življenje in ponovno snidenje z ljubljenim do občuti najgloblje žalosti, popolne resignacije in celo misli na samomor. Lastna bi roka od bolesti gnana storila to,
a želja, da se stala bi skoraj tam se, jo je zadržala. O bolečini, ki jo preživlja skozi celotno zbirko, pretresljivo pričajo številni versi. Odkar je sonce moje skrilo lice, narave red se je premaknil z mesta, če bolj ne skriva čutom mi resnice. Zaradi globoke kontemplativne intoniranosti in ustrajnega priklicevanja Božje navzočnosti duhovne pesmi Vittorie Colonna pogosto spominjajo na molitev in številne med njimi pravzaprav lahko beremo kot čudovite molitve v obliki sonetov. Tukaj, še bolj kot v ljubezenskih pesmih, kjer pogosto posnema Petrarkovo besedišče in skladnjo, pride do izraza njena avtorska avtentičnost, saj v pesmi izvirno vnaša resnoben evangelijski ton ter temu primerno pozorno odmerja retorične učinke. Izredno pogosta je, na primer, raba anžambmaja. Sklenemo lahko, da se kot celota, opus, Vittorie Colonna v Bravčevo zavest trajno vtisne zaradi svoje izpovedne iskrenosti, še bolj pa zaradi privzdignjenosti in nenavadnega dostojanstva sloga, ki njeno poezijo upravičeno uvršča med vrhove evropske renesančne lirike. Pesnik in pisatelj Iztok Osojnik vedno znova preseneča z raznovrstnostjo literarnih pristopov, tokrat se je lotil parodije vohunskih romanov. Satirično pripoved Vohun je v podnaslovu opisal kot tehnonovelo. Izdalo jo je kulturno-umetniško društvo Police Dubove, ocenjuje pa jo Veronika Šoster. Iztoka Osojnika najbolj poznamo po poeziji, izdal je že več kot 30 pesniških zbirk, a tudi proza mu ni tuja. Je začetnik vrste umetniških gibanj in nenehan hodec po obrobju, kjer njegova neverjetna ustvarjalna energija brbota in se bohoti brez raznih zunanjih omejitev. Znan je po medbesedilnosti in raztegovanju okvirjev, zato ne preseneča, da se je tokrat podal v vode vohunskega romana in ga napisal čisto po svoje. Roman Vohun nas vodi v skrivnostni svet Amisa Kosigina. Nanj prvič naletimo v trenutku, ko si nekaj zapisuje v svoj vohunski notas, zato si lahko mislimo, da se bo zgodba nadaljevala v smer vohunskih operacij, skrivnih poročil in razkritih zarot, kar sicer se, a nikakor ne tako kot v klasičnem vohunskem romanu. Avtor namreč začne nagovarjati bravca oziroma bravko in se sproti odloča, kam bo zapeljal pripoved, obenem pa vohunjanje prepusti kar bravki, ki je tako ali tako najbolj zavzeta opazovalka dogajanja v romanu. Ali pa morda ravno on vohuni za bravko. Ta obrat je sicer napovedan že z naslovnico, kjer je nekaj črk avtorjevega imena obrnjenih na glavo, pa tudi s tonom pripovedovalca, ki je hodomušen in razigran in se zagotovo ne boji satire. Pri nas seveda že imamo poskuse satiričnega vohunskega trilerja, serijo o Spencerju S. Spencerju Jureta Godlerja, vendar je Osojnikov Vohun nekaj povsem drugega, izziv za literarne sladokusce in vse, ki se ne bojijo nevidnega črnila v nobeni obliki.
Vohun pisatelju že takoj uide izpod nadzora, da ga mora zasledovati po ulicah, ta čas pa nas upeljuje v politične zarote in družbene analize najbolj pritlehnih vzgibov človeštva. Čakajo nas gosti in divjajoči odstavki in razmisleki o svetu, ki nas obkroža. Pripovedovalec pripoveduje o temah, kot so gentrifikacija, izkoriščanje delavstva, uničevalnost korporacij, onesnaževanje okolja, umetna inteligenca, komentira pa jih izvirno in neobremenjeno z raznimi sodobnimi agendami in trendi. To ni svet, ki bi nam bil odmaknjen, pravi Osojnik. Ko tako našteva razne dogodke in anomalije notranjega sveta romana, je kot da bi brali rahlo izkrivljene novice. Čeprav gre za pretirane dogodke in na videz šokantne naslove, ni to zares nič takega, vse se je že zdavnaj nagrmadilo na nas, blažene naivnosti v svetu je konec. Lahko vohunski roman sploh še obstane v takem kaosu in splošni informiranosti, ki je seveda tudi dezinformiranost. Vse to obravnava Osojnik, ki se ne ustavlja prav pogosto in ki mu sploh ni treba zajeti sape. Vmes sicer komentira, da so njegovi stavki zmršeni in da se bo moral malo tudi držati nazaj. Zavida se, da bralko obremenjuje z obilico podatkov, pa vendar mora naprej, da se vohun ne izmuzne. Kljub vsemu se Osojnik prepogosto zaplete v zastranitve, kar sicer tudi samo pazi in komentira, pa vendar bi si želela malenkost jasnejšo rdečo nit osnovne zgodbe, če tudi je meta zgodba. Poleg nenehnih pisateljevih komentarjev in prebijanja fikcijskih okvirjev zgodbe, naletimo tudi na ogromno aluzij na literaturo in pop kulturo, a so nekatera domača imena le rahlo spremenjena, da še vedno ostanejo prepoznavna. Zaradi tempa in politično nabite vsebine imamo ves čas občutek, da sedimo na sočku smodnika, ki bo zdaj eksplodiral. Sočen in bogat jezik torej teče kot namazan, dogajanje pa je obloženo s podobami vohunskega sveta, ki se kar krešajo med sabo. Imamo tajna obvestila, vohunske kanale, likvidacije, zarote. Osojnik vohunski poklic opisuje žmohtno in vabljivo, čeprav je usodno prepleten z vladnimi spletkami, žvižgači, javno moralo in še čim. Poklic, ki je v svojem bistvu politični, a se ga predvsem zaradi pop kulture ves čas romantizira, kot da naj bi imel vohun neko višje poslanstvo, avtor postavlja v kontekst, gre za odposlanca, ki vohuni za nekoga, čigar morala je lahko več kot vprašljiva. Kje je torej pripadnost, kje je integriteta in zvestoba? Kljub povedanemu pa ves čas opozarja, da to ne bo čisto pravi vohunski svet. Upam, da je bralka do sedaj ugotovila, da to ne bo kaj prida vohunska zgodba. Tu ne bomo izvedeli nič o vohunih ali celo o napetih in zapletenih podvigih, v katerih je ta ali oni vohun svoje delo opravil z odliko ter svoji državi omogočil zmago tako na bojišču kot na diplomatskem parketu. Konec koncev gre za literaturo, karkoli že to pomeni. Zazdi se, da tale vohun deluje pod pretvezo pisatelja ali pa tale pisatelj pod pretvezo vohuna vohuni za nami. Kaj bo potem z vsem tem znanjem vendar ušpičil? Pripovedovalec opozori, da je treba delovati oprezno, kar zveni nad vse ironično in kaže na samobitnost teksta, zaradi katere smo, vsaj tako se zdi, sploh tukaj. Vseeno nas v drugi polovici knjige popelje na izvirno vohunsko operacijo, skrajno tajno nalogo, ki pa jo mora opraviti kar pripovedovalec sam. Ko odnese smeti, namreč najde kuverto z navodili za vohunjenje na knjižnem sejmu, ki pa se hitro sprevrže v veliko bolj samonanašalno zadevo, kot bi si sprva mislili. Ko se nova velika vohunska uganka razreši in je misija, po Osojnikovo seveda, opravljena, sledi že nova, ki jo lahko razreši samo še vohunska beležnica gospoda Kosigina. Ki je verjetno obenem kar tale roman, ki je hkrati verjetno vohunsko poročilo o svetu, kjer po pripovedovalčevih besedah pustoši hegemona globalna militaristična in merkantilna politika. Kakšno mesto in vlogo ima v takem svetu še literatura in kaj vendar počne jezik, pa je tisto glavno s pravim črnilom zapisano vprašanje.
zgodba nekoč največje slovenske urbane skupnosti, je v podnaslovu obsežne raziskave tržaški Slovenci zapisal avtor profesor Milan Buffon, politični geograf, ki se še posebej posveča vprašanju etničnih skupin ob severnem Jadranu. Njegovo monografijo so izdali Slovenska matica v Ljubljani, znanstveno raziskovalno središče Anales iz Kopra in založba tržaškega tiska. Soizdajatelj pa je Slovenski raziskovalni inštitut v Trstu. Prispevek Iztoka Iliha. Slovenskostjo Trsta, torej z deležem in pomenom Slovencev v največjem pristanišču Habsburške monarhije od konca 19. stoletja prek fašističnega obdobja najbolj italijanskega mesta do danes, so se ukvarjali številni raziskovalci, a še nihče tako temeljito kot politični geograf Milan Buffon. Po monografiji Etnos in Topos zdaj še v tržaških Slovencih, kjer v seznamu literatura in viri navaja več kot 120 bibliografskih enot. Avtor najprej pove, da se je obsežne raziskave lotil kot znanstvenik, ki želi svojimi dognanji razkriti, popraviti in preseči mnoge sporne ugotovitve tudi politično in ideološko motiviranih piscev. K pisanju so ga spodbudile tudi življenjske zgodbe prednikov v zadnjih desetletjih monarhije priseljenih iz slovenskega zaledja. Ljudje, ki jim je v življenja nasilno vdrla zgodovina in jih kot poplavna voda odnesla seboj ter zapisala izgnanstvu, piše Buffon v Posvetilu staršem, se v iskanju vedno novega pristana niso nikoli premaknili iz svojega rodnega kraja. Osrednja tema knjige Tržaški Slovenci je analiza in revizija popisa prebivalstva Trsta in okolice, ki ga je leta 1910 še zadnjič izpeljala Habsburška oblast. Priseljevanje z Krasa, Goriške in Kranjske, iz Istre in z vzhoda današnje Slovenije je v tem času največ pripomoglo k pospešeni demografski rasti in spreminjanju narodnostne sestave Trsta ter do konca monarhije tudi kompenziralo sprotno asimilacijo. Večinoma italijansko opredeljeni popisovalci so namreč upoštevali predvsem običajno uporabljen jezik, ne pa etnične pripadnosti narodnostno vedno bolj zavednih Slovencev. Revizija popisa, opravljena na zahtevo političnega gibanja Edinost, je pokazala, da je bil delež Slovencev v posameznih okrajih vsaj za tretjino, ponekod tudi za dve večji od sprva zapisanega. Nadaljne razčiščevanje je ustavila vojna, po njej pa so za Slovence in druge tujerodne napočili še težji časi. Milan Buffon z natančno analizo oziroma revizijo revizije ohranjenih popisnih pol ugotavlja, da je bilo Slovencev na popisanem ozemlju še precej več. V prvem delu knjige Avstrija Felix obravnava razvoj mesta do konca velike vojne. Drugi, čita Italianissima, pa sega tudi v naš čas. Sodelavci je skrbno preučil popisno dokumentacijo za Trst in okolico in sproti komentiral ugotovljene razlike, jih dopolnil s preglednicami in pojasnili, kot so za današnje iskalce lokacij pomembna nekdanja ledinska imena ter spremembe imen okolišev in ulic. Revizija revizije, ki jo je imenoval deitalinizacija slovenskega prebivalstva, je v posameznih okrajih odkrila še 5-18% več Slovencev, delež Italijanov pa se je ustrezno znižal. Po koncu prve vojne so nove italijanske oblasti uvedle izredno stanje in pretrgale vse vezi z nastajajočo državo SHS. Slovenci, ki so na mirovni konferenci v Parizu ostali brez podpore, so že pred nastopom fašizma zapuščali Trst. Do popisa leta 1921 jih je v Jugoslavijo in na zahod odšlo blizu 45 tisoč. Priselilo pa se je 60 tisoč Italijanov iz notranjosti. Požig Narodnega doma in uničevanja drugega imetja Slovencev sta še pospešila spreminjanje etnične sestave. Mnogi Slovenci, ki so ostali, so se povezali v ilegalne organizacije Tiger, Borba in druge na eni ter komunistične protifašistične skupine na drugi strani ter kljubovali fašističnemu terorju.
idealiziranje narodnostno čistega mesta, ki ga je s posebnimi zakoni udejanjal fašizem, ni bilo povsem odpravljeno vse do današnjih dni, piše Buffon. V drugem delu avtor povzema burno vojaško in politično dogajanje med vojno in po njej, ko je po umiku partizanske vojske iz Trsta nastala začasna razmejitev vzdolž Morganove linije na svobodno tržaško ozemlje pod zavezniško upravo na njeni zahodni in jugoslovansko na vzhodni strani. Korak v prid slovenskih izobraževalnih in kulturnih organizacij je napovedal leta 2001 sprejeti zakon za zaščito slovenske jezikovne skupnosti v Italiji, ki pa se je začel uresničevati šele 20 let pozneje. Raziskava v nadaljevanju obravnava šolstvo ter resnično rabo slovenščine v Trstu in okolici do danes. S terensko raziskavo potrjene ugotovitve kažejo, da je današnje skupno število Slovencev na Tržaškem mogoče oceniti na 25 000, od tega 15 000 v občini Trst, pri čemer se jih le tretjina, od tega polovica z univerzitetno izobrazbo, doma pogovarja samo v slovenščini. Od leta 1910, ko je v mestu živelo skoraj 50 000 Slovencev, je delež oseb, ki so bolje ali slabše obvladovale slovenščino iz generacije v generacijo, upadal za 20-30%. Pri današnji generaciji pa se z upisovanjem v slovenske šole znova povečuje. To je za Buffona spodbuden znak družbene oziroma medetnične integracije v tradicionalno večjezičnem in večkulturnem mestu. Za njeno spodbujanje in promocijo slovenskega jezika in kulture v mestu bi morali bolje poskrbeti obe sosednji državi. Le tako, sklepa avtor, bi lahko preprečili, da ne bi današnji prebivalci nekdaj največjega slovenskega mesta v njem ostali zapisani le kot folklorni relikt neke davne mitične preteklosti. Poslušali ste vdajo z knjižnega trga. Recenzije Majde Travnik-Vode, Veronike Šoster in Istoka Iliha sta prebrala Eva Longika Marušič in Aleksander Golja. Glasbo je izbrala Alma Koželj, oddajo je posnela Mirta Brlan, uredil sem jo Vlado Motnikar.